lahko se tudi duhovno obdaruje za druge. Naj vam bo res upam, da vsa ta leta in znamenje vere ter upanja dobrih ljudi. Tisti, ki ste povabljeni v zajele, se dobimo potem v meni v
zajela, da še tam skupaj prezdujemo. Sedaj pa, da bom pripravimo srca za končni blagoslov. Gospod z vami.